naše jeze, spremenilo je jorsko sonce spet v poletje vroče. Ne pači ustnic v prezir, ki so za poljube ustvarjene. In? Upati smem? Vsi upajo. Vas je strah? Vas je nečudno smrti, ki ste pač. In vas je strah. Gledajte, ljudje. Vas svet za nič. Boga ne daj, da bi bila jaz kdaj od vas odvisna. Spomnim vas, če ste že pozabili, kaj ste bili prej in kaj ste zdaj. Sam zlo storim, sam prvi zakričim. In padajoč še mene, ki sem skušal ga ujeti, pahnil je čez krov v besneče morje. Slabo vest, da ima kdo drug. Kdo bi mene ljubil? Dosem se je povspel kralj Richard! Zmi po noči, posti se po dnevi, primerjaj z mrtvo srečo živo zlo, in misli, da je bil krvnik grši, otroci pa še lepši. Tekel mi drugega konja. Vse kraljestvo dam za konja. Sedimo v krogu in si pripovedujemo žalostne zgodbe o smrti kralja. Kamni bodo prej vojaki, preden se uklonim jaz njen kralj. In tako bo tudi Bolingbrook, upornik, tat, spet videl moje sonce vzhajati. Govorimo o črnih, o grobovih, o nagrobnikih. Izberimo rablje in napišimo testament. Zakaj le? Kaj nam je ostalo, razen? Telesa, Bolingbrook. Mi je vzel vse. Kdo lahko misli na led in drži v roki ogen, ki ga žre? Kar je naše, z lahkoto nazaj dobimo. Zdaj? Na križev pot. Kaj pravi kralj Bolingbrook? Končni kralj pa se okrog vrti, se smeši na razpolago. Vsakemu zijalu. In ker so ga vsak dan požirali z očmi, so se medu preobjedli. In okus zasovražili. Malo več kot malo je preveč.
Henrika. Ki je zdaj kralj. Dovoli mi, da gre. Kam? Kamor želi. Le tebi izpriči. Kot v gledališču. Kadar kak priljubljen igralec zapusti oder vse oči, nezadovoljno gledal naslednjega. Dovol je samo šlo. Nihče ne bo našel miru, dokler ne sprejme tega, da je pravzaprav samo nič. Razlog to, to je knjiga, ki sem jo iskal. Smrtonosne, sanje. Oh my God, Rocky, don't come on down!